In on uleti, kaj delaš, mali? Ne, jaz sem bil vedno mali tam, ne. Kaj delaš, mali? Ne vem, rekel, da se slikava. Pravi on, pa jel te molijo? Ne, a te je on prosil, da se slikaš? Rekel, pa ni, ne. Beži, je rekel, v slučajonicu, razumeš, taj ima ti da se slikaš, pa ti si bolji od njega, je rekel. Dobar dan. Torej, ekipa driblinga danes v standardni sestavi. Jean-Luka, Blaž, moja malenkost Gregor in pa z gostom, sploh prvim gostom tukaj, ki ga ni posebno posebej, se pravi nasloviti, gre za legendo slovenske košarke, tudi komentiranja, če želimo, markantno osebo v vseh pogledih, res v izredno veselje nam je danes, da si se nam pridružil, Peter, dobrodošel. Ja, hvala, dobro jutro, dobro dan, tudi meni je veselje in pa bom rekel, sem ponosen, ne, glede na to, kot pravite, da sem vaš prvi gost, ne, prvi je samo enkrat. Ne. Drži, drži, tako. Zašlo sem še na goru, se skaj pa ne. Samo še na odgovor in mislim, da je Peter prava oseba za to. Še enkrat na tem mestu hvala trgovini Gross Basket, ki je posodila prostor, da lahko gostimo tako eminentnega gosta. Če ste tukaj prvič, vabljeni, da se narečite na naš kanal Greg's Court, hkrati pa nas tudi lahko poslušate na vseh vaših najljubših podcastih. Ne? O čem bomo govorili s Petrom? Ja, o košarki. O čem pa bomo drugim govorili? Verjamem, da... Peter spremlja tudi ligo NBA, seveda tako Luko, Gorana kot Vladka, kot ostalo dogajanje. Pa za začetek popolnoma osnovno, kako lahko sploh ocenimo to sezono Dallasa Luke, vsi se verjetno strinjamo, da to ni tisto, kar smo pričakovali. Ja, mislim, da je ta ocena kar enotna, ne? Da smo vsi pravzaprav malo razočarani. Jaz osebno sicer nad Luko nisem in ne bom nikoli razočaran, ker Luka je zame nekaj čisto posebnega. Ne? Luka je naš, Luka je ne samo odličen igralec, ampak je tudi kot človek tisti pravi in jaz ga bom vedno in podpiral in bom rekel, kar oboževal. Ampak letošnja sezona seveda realno je na nek način razočaranje. Ne? To je peta njegova sezona. Če grem takole po vrsti, v prvi sezoni je Luka najprej moral dokazati, da lahko igra v NBA ligi. Ne vemo, ne, da so govorili, da ne more, da je prepočasen, nedovolj eksploziven, ja. Da mu manjka to in ono. Ampak Luka je definitivno pokazal, postal novinec, najboljši novinec sezone in seveda si definitivno tako izboril svoje mesto v ligi NBA. V drugi sezoni je to potrdil, v tretji sezoni še malo nadgradil in tista četrta je bila pa seveda tista prava, ne? Taka, kot smo si vsi želeli. Finale Zahoda, njegove odlične partije in zdaj smo vsi v tej peti sezoni seveda pričakovali še korak naprej, tako. Ki pa se dejansko ni zgodil. Ni zgodil. Mogoče najdeš kakšen poseben razlog, kje tiči ta problem, da se ne Luka, ne celotna ekipa ni uvrstila niti v končnico, to je bil nek osnoven cilj pred sezono. Ja, seveda. Cilj ekipe, ki ima v svojih vrstah Luko Dončiča, enega najboljših v tem trenutku na svetu, jaz verjamem, da bo nekega dne tudi uradno potrjen za najboljšega, oziroma upam, da se bo to zgodilo. Smela napoved. Mora seveda imeti cilj uvrstitev vsaj v play-off. Ne? Vse izpod tega je seveda razočaranje, ne bom rekel katastrofa, ampak skoraj da bi lahko rekli, da so se skoraj temu približali. Ne? Zdaj, če gledamo seveda tudi reakcije njihovih navijačev v Ameriki, pa ljubitelje v košarke, ne vidi se tudi pri njih eno, recimo veliko razočaranje. Razlogov zdaj seveda je veliko. Ne? Razlogov je, edo teh je zagotovo ta in meni je to težko razumljivo, ne? Da v Dallasu v teh petih letih enostavno niso uspeli okoli Luke sestaviti ekipo, ki bi lahko odgovorila na to prvič njegovo igro, takšna kot je, ki je posebna, ki je drugačna in seveda, da tega v teh petih letih nikakor niso uspeli izkoristiti. Ne? Zdaj, to ni nekaj novega, ne? V Dallasu. Ne? Če mi pogledamo, da je za Dallas 21 let igral Dirk Nowitzki in da jim je samo enkrat 2011 uspelo osvojiti naslov drži. Prvaka, ja. Da potem po tistem osvojiti naslova dejansko niso več prihali do play-offa, dokler ni prišel Luka, je to neka zadeva, ki mi ni čisto jasna, zakaj se to dogaja. Ne? Potem so bile seveda te menjave igralcev, potem pa se moram seveda dotakniti tudi vodenja Jasona Kida. Jaz enostavno ne, s tem, kar je on počel v tej sezoni, ne morem biti čisto zadovoljen. Ne? Ne bom trdil, da sem jaz zdaj seveda večji strokovnjak od Kida, ampak košarko sem igral, košarko spremljam celo življenje, nekaj malega pa mislim, da le vem. Ah,
Pa še kako dosti. No, sej, to je ravno tista kočljiva situacija. Dobro si orisal samo pot Luke v NBA-u. Vem, da si dosti v kontaktu tudi z očetom, Luke Dončić, se pravi Sašo. Mogoče veš, kako on spremlja samo dogajanje okoli, mogoče kakšno so njegova mnenja, se vem. To bilo mogoče boljše vprašanje direktno za njega, ampak ker vem, da si blizu. Iskreno povedano, ja, res je, veliko krat se vidim, srečam s Sašom, predvsem se srečujemo tam v Hali Tivoli, tedensko praktično. Ne? Pa moram vam nekaj povedati, mogoče bo to presenečeni. Ne, ne pogovarjava se veliko o Luki. V glavnem ne. Jaz vem, da on to kot oče, pravzaprav vse to, kar mi doživljamo, kar mi razmišljamo, zagotovo on o vsem tem krat dva ali pa krat tri razmišlja in doživlja. Enostavno naše srečanja so, bom rekel, vezana na neke druge teme, na slovensko košarko, na Ilirijo, na Olimpijo in tako naprej, tako da ga jaz s tem dejansko ne obremenjujem. In mislim, da je tudi njemu to na nek način všeč, ker kamarkoli pride, zagotovo sledijo takoj seveda ta stalna vprašanja v Luki. No, upajmo. No, če bo pa on prišel, vam bo pa lahko iz prve roke se kaj povedal. Drži. No, se si že sam prej omenil neko kritiko okoli Kida. Zaznal sem tudi na družabnih omrežjih. Se redko, ampak se oglasiš na to temo. To se mi je zdelo zanimivo. Šlo je za neko kritiko glede nelogičnosti potez samega Kida. Lahko ja. Se o tem malo razgovoriš. Lahko, seveda. Ja. Jaz sem videl sem tam, da je nekdo objavil ne, v Ameriki, ne, na Facebook ali pač ne vem, ki je točno, na internetu je bilo, ne, o Jasonu Kidu. Ne. In med drugim je tam bila zraven dodana tudi ta njegova izjava, ne, meni znamenita izjava, ne, o kateri so ga vprašali, zakaj ne jemlje time-outov, ne, zakaj ne prekinja seveda igro nasprotnika, sploh v trenutkih jasno, ko njegovi ekipi ne gre ali pa ko je nasprotnik razpoložen. Ne. In njegov odgovor me je v bistvu isto šokiral. Ne. On je rekel, da že dve leti se pogovarja z igralci ne, in da on je ugotovil, da bi prepogosto jemanje time-outov ne, pomenilo neke vrste nezaupnico do njegovih igralcev. Češ, da oni sami vedo, ne, kako ne igrati, ne, kdaj spremeniti ritem, kdaj igrati hitreje, kdaj počasneje, kdaj seveda, bom rekel, sem napisal tudi pametno odigrati. Ne? In to je nekaj, s čimer se jaz absolutno ne strinjam. Ne? Jaz sem vedno trdil, da trener lahko ogromno oziroma največ naredi v pripravi tekme. Ne? Pripravi ekipo telesno, pripravi jo taktično, pripravi jo psihično, pripravi jo na vse tisto, kar jih čaka na tekmi. Potem pa na sami tekmi lahko naredi 3, 4, mogoče 5 tistih res pravih potez. In tu noter so zagotovo tudi timeouti. Ne? In seveda še kakšna prava menjava v pravem trenutku in potem je svoj posel na redu. In glede na to, kar je on tam izjavil, ne, seveda on tega ne počne. Ali vas nekaj sprašam, tako, mogoče, če vi kaj veste, če bi igrali kakšno vlogo, recimo, da oni sredi sezone ne bi zamenjali, mislim, praktično tako večino ekipe, da recimo, dali so Dinwiddieja, dali so pač... Finija Smita. Ja, dali so neke igralce, ki igrajo neko vlogo v ekipi za Kyrie Irvinga. A mislite, da, to, da so sredi ekipe menjali sezono, mogoče kaj vplivali na razigranost ali pa mogoče, ne vem, tako... Lej, vsaka menjava seveda ima vpliv na ekipo, ne, še posebej igralcev. Ne. Ta vpliv je lahko pozitiven, lahko je tudi negativen, ne, odvisno kakšna menjava je bila tu narejena. Lej, če gremo malo nazaj, vidimo, kaj je Luka izjavil že lani ali predlani, da bi s Finijem Smitom igral do konca karijere. Ja, ne, tako, da je to igralec, ki mu sedi, ki mu leži in ti takega igralca recimo zamenjaš. Naslednji je Dean Weedy, ki je prišel verjetno na mesto Bransona, da bi za to lukno zaprl, ampak Dinwiddie je meni bil dober, ne? Dinwiddie je bil igralec, hvaležen igralec, ki zna igrati košarko, ki lahko igra na položaju enke, ki lahko igra na položaju dvojke, ki se je odlično prilagodil tej Lukini igri, ki je specifična, ki je drugačna od vseh drugih in to sta bila dva igralca, ki sta dejansko, bi rekel, dejansko pasala tam zraven v kluki. Ne? Zdaj njemu zamenjajo ta dva igralca, pripeljajo Kyrieja Irvinga, ki je, to moramo priznati, vrhunski igralec, že prvak, NBA, All-Star in tako naprej, ne? Ampak pripeljali so mu igralca, ki dejansko igra na istem položaju kot on. Ne? Kyrie Irving pa Luka živita in padeta z žogo. Če nimate žoge v roki, to nista igralca, kakršna sicer sta. Ne? In zdaj, kako to zdaj vključiti? Ne? Seveda smo vedno govorili, dva vrhunska lahko zagotovo koegzistirata, ampak dva vrhunska, ki pa sta si tako na nek način zelo podobna, ne, ne čisto po igri, Kyrie igra hitreje, je drugače, Luka ima svoj slog igre, ampak jaz mislim, da to ni bila prava poteza. No, zato smo Petra povabili v goste, ker težko orišemo sliko tako kot Peter. Ne? Mogoče je bila tudi tista izjava Jasona Kida pisana bolj Kyrieju na kožo, kukar
Dala so. ja, seveda, gledajte, zdaj seveda, ko je taka sezona, potem se opazijo tudi take malenkosti. Ne? Tud, potem tudi kakva izjava, ki se ne zdi pomembna, dejansko pokaže pravo stanje oziroma tisto, kar se dogaja v ekipi. Ne? In seveda moramo vedeti nekaj. Ne? Ko jaz vidim Luko, ki na tiskovni konferenci izjavi, da ni več zadovoljen, da ni več vesel, da ni več srečen, ko jaz vidim, da da trojko ali pa sjajno asistenco, pa se obrne, pa spuščeno glavo gre na zdaj v obrambo, se ne smeji, ne uživa, potem seveda mi je jasno, da se tu nekaj dogaja. V ekipi in tudi pri njemu samem. Tako, no, ko smo ravno pri Luki, verjetno si opazil, da, da se je vrnil v domovino, tako je v bistvu na nek način zaprosil za mir, ni dajal izjav. Se lahko strinja z tem, recimo, v tej smeri, da takoj ne daje izjav. Nasplošno tudi, ko potem mine nekaj časa, Luka ni toliko dojemljiv do domačih novinarjev kot mogoče ameriških. Grega se ne strinja. Mogoče mi ni toliko to všeč, vendar le slovenska javnost da veliko pozornosti Luki. Dobro, v Ameriki so druga pravila, mora dati izjave po koncu srečen, ko naprej. A misliš, da bi vendar le Luka mogoče moral malo več narediti okoli tega? Jaz sem vedno zagovarjal to, da seveda športiki, ne, še posebej vrhunski, tisti najbolj popularni, najboljši, ki jih tudi ljudje najbolj spremljajo, morajo seveda biti pripravljeni v vsakem trenutku seveda dajati, pripravljeni dajati izjave, se pojavljati in tako naprej. Ampak tokrat, ne, v tem primeru, pa jaz nisem Luki čisto nič zameril to, kar je naredil tam na letališču. Okay. Morate vedeti, da to je ena posebna situacija, s katero se Luka zdaj verjetno prvič v svoji karieri sooča. Ne? Zdi se mi, da prvič v njegovi karieri, odkar je odšel kot, ne vem, 13-letnik, 14-letnik v Real, ves čas je njegova karijera šla samo navzgor, ves čas so padali samo rekordi, samo nove, največji in najvišji dosežki in tako naprej. In zdaj se prvič v njegovi karieri zgodilo, da je nekje obstal, ne? Celo na nek način stagniral. Čeprav, ko mi jaz govorim zdaj, da je stagniral, on pa ima več kot 32 ja, točk na tekmo, no, poprečno v ligi NBA. Sapi, ne? To ponoviti, zato ga jaz dejansko razumem, Luka rabi zdaj čas. Luka rabi čas, da tole vse premelje v svoji glavi. Da vidi, kaj zdaj to pomeni, da vidi najprej, kakšne bodo naslednje poteze v Dallasu. Ne? On mora sam sabo zdaj razčistiti, če bo ostal Kyrie Irving v Dallasu, kaj to pomeni za njegovo igro v prihodnosti, kaj to pomeni za naslednjo sezono, kaj to pomeni za, seveda, za Dallas in tako naprej. Ne? To je toliko stvari, ki se je zdaj tu nakopičilo v njem in v njegovi glavi, tako da jaz absolutno mu dajem pravico, da zdaj si vzame čas, da se umakne in ko se bo odločil, bo Luka zagotovo prišel pred novinarje, pred vas, pred vse in bo definitivno in jasno povedal tisto, kar je treba povedati. Luka se nikoli ni izogibal. Luka je eden tistih športnikov, ki se nikoli ni izogibal. Ne novinarjev, ne ljudi, ne otrok, nikogar. Veliko krat sem ga srečal v času, ko je tu v Sloveniji. Vem, da pride v Halo Tivoli in mi sedimo, lahko v miru spijemo kavo, sok, pivo, karkoli že. Luka tega mira nima. Ne? In, ampak Luka bo, če bi je potrebno 10-krat, 15-krat, 20-krat ustal, šel, se slikal, podpisal, se nasmejal, pozdravil in tako naprej. Ne? In tokrat pa mislim, da je, ima to pravico. Tudi to je veličina človeka, absolutno. No, se če ne prej pa pred reprezentančnim zborom. Mislim pa, da ima Blaž glede reprezentance kar nekaj za to bo zanimivo. Drugač, še preden gremo na reprezentanco, v bistvu bi rad sam rekel, da tudi moja osebna izkušnja z Luko je taka pozitivna, da je tudi pač brez problema si vzel čas, dal podpis, slikov, tako da sam pozitivno. Tako da mislim, a bom samo še nazaj dotaknil, če se da. Seveda, izvoli. Kaj jaz vam tega malo, tega, kaj pa mi mislite v Kriščanu Vudu, bo, a bo mislite, da bo drug leto stov, ki pravi, da ne bo kao. In pol izgubimo nekega big mana v ekipi in to je ful velik problem, če je sploh za te Lukove pick and role pa te stvari. Zdaj, Dwight Powell je sicer ful v redu se vključil, ampak Grega se tukaj z mano ne strinja. Izvoli, Grega. Če... ne, samo sem htel dodati, vključil se je v redu, ne vidim pa dodane vrednosti pri Powellu. Nisem je videl prvo leto, kaj šele
v peti sezoni. Zdaj je Grega v bistvu mi vzel seveda, to misel okay. o Pavlu, tako da ne radim tega ponavljati, ker se popolnoma strinjam. Ne. Eno je dobro se vklopiti, to se lahko vsak. Ne. Ampak, a veš, NBA ekipa ali pa katerakoli športna ekipa ni narejena za to, da se nekdo dobro vklopi, ampak da nekaj naredi. In Pavel mislim, da enostavno ni ta kaliber. No, lahko je morda v ekipi, lahko je nek backup, lahko je ne, in tako naprej. Kar se pa tiče Wooda, Wood je seveda odličen napadalec. Ne. Zdaj seveda Woodu, tako kot Luki, na nek način očitajo predvsem to slabo igro v obrambi. Ne. Ampak če mi pogledamo, ne, a Pavel igra boljše v obrambi. Mislim, ne, dajmo, no, dajmo si naliti čistega vina. Ne. Po drugi strani pa seveda videli smo, kakšen je Pavel v napadu. Če ne dobije res tistega čistega eleupa pod obroč, kjer po Luki ni podaj in tam zabije, drugače od njega tu neke koriste ni. Wood očitno ni v sliki Jasona Kida, ne? Ker recimo Wood je, mislim, da mogoče ti veš Grega boljše kot jaz, on je tretji strelec, drugi strelec ekipe, ne vem, 16 ali koliko. Za zelo limitirano minutažo. Ja. Za zelo limitirano minutažo, tudi z tem, kdaj pravzaprav ga pošilijo v igro. Ne? A veš, za igralca je tudi pomembno, da je v peterki takrat, ko je ta peterka razigrana. Če bi Wood bil v igri, mogoče kdaj tudi v začetni peterki oziroma v tistih trenutkih, bi njegov učinek bil še večji. Ne? Tako da po tistem, kar sem jaz lahko zasledil, je težko pričakovati, da bo Wood ostal oziroma želel sploh ostati v Dallasu. Jaz pa mislim, da imam tukaj neko rešitev za Dallas. Jaz mislim, da oni morajo, lejte, zdaj Pablo Laso je brez kluba, ne, zdaj ustavo, ne, tako da jaz mislim, da če oni pripeljajo Pablo Laso vsaj za eno sezono, mislim, da jo kar veliko naredili, kar se tiče obrambe. Nekdani trener Real Madrida bi si skoraj upal trditi, je še mogoče zadnji, ki je imel malo tršo roko nad Luko. Ja, sej, no to je spet dobra misel. Ne? Vsak igralec, še tako dober, ne? Najboljši na svetu, potrebuje za sabo trenerja, človeka, tudi z malo trdo roko, z avtoriteto predvsem, z nekom, ki mu verjame, ki mu zaupa in ki ga je pripravljen tudi poslušati. In ki ga je pripravljen poslušati tudi, ko seveda mu ne gre, ker takrat je najbolj občutljiv seveda tak igralec. Ne? Morebitno kritiko ne jemlje kot slabo, ampak kot jemlje kot dodatno spodbudo. Ne? Zdaj pa kar se tiče pa Dallasa in teh centrov, ne? Jaz mislim, da je vsakemu lajku jasno, no? Vsakemu, ki spremlja košarko, da Dallas pač nima centra pod košem, da potrebuje enega dominantnega igralca, ki bo pokril tisti prostor pod obročem, ki bo seveda po domače povedano zalepil par banan, ki bo razgnal tele igralce izpod koša in zadeva bi bila veliko lažja. Ne? In zdaj jaz tega ne razumem, ne, da pet let oni dejansko, ne da niso pripeljali, ampak sem imel občutek, da ko govorijo o krepitvah, o novih igralcih, nikoli ne govorijo o kakem takem igralcu. To mi je ušlo malo iz spomina, ja, drži, vsem je jasno, sem Dallasu ni. Če še imamo kaj okoli Dallasa, ali se vključimo v reprezentanco? Lahko, brez problema. Lahko še malo v reprezentanco predebatiramo. Mene v bistvu predvsem za prvo stvar o reprezentanci bi vprašal, Evropsko prvenstvo je za nami, pa je res, ker tale poraz proti Poljski je bil kar boleč, za vse nas, tudi mogoče za tiste, ki malo manj spremljajo, se mi zdi, da smo bili vsi res vključeni v tole zadevo in me zanima, kako si ga ti doživel. Pa, jaz sem bil takrat, ker so zgubili proti Polski tako sred Los Angelesa in sem bil lihno, šel sem na potovanje in sem mogel itak, ne. Jaz moram za NBA tekme ostajati po noč, ker sem tukaj, pa moram pa tam ostajati po noč, ker so kle tekme. Tako da sem predstavljati si mene, ker sem bil, ja. Mislim, meni je bilo res zanimivo, ker tukaj so stranke, mislim, da že mesec prej, pač dva meseca prej kupovale, pokuple vse drese, ki smo jih imeli, tako da res se je čutila euforija in se mi zdi, da ta pol poraz, no, je bil ne sam razočaranje, ampak tudi nepričakovano. Torej, to, ne, da je to evropsko prvenstvo za nami, to drži, ne? Ampak dejansko ni. Ne? V podzavesti vsi še vedno razmišljamo o tem, še vedno premlevamo tisto dogajanje tam v Nemčiji. Jaz sem bil tam, seveda, ves čas, ne? Komentiral tele tekme, bil na tisti tekmi, sej verjetno se je to tudi slišalo skozi moj komentar, izjemno razočaran. Ne razočaran, tudi jezen. Ne? Se potem sem rekel, a sem jaz nekdo, ki ima pravico biti jezen, ne? Ampak sem si jo na nek način vzel to pravico. Ne na zadnji sem bil prvi kapitan te reprezentance, spremljam to reprezentanco od njenega začetka pa do danes
danes komentiram tekme na različnih tekmovanjih in dejansko je to bilo eno veliko razočaranje. Nismo imeli na Evropskem prvenstvu odprto pot tja do velikega finala. Ne. Izpadla sta Grčija in Srbija ne, z dvema seveda obluki največjima, najboljšima igralcema v tem trenutku na svetu. Za nasprotnika v četrtfinalu imeli Poljsko, ki je, bodimo realni, poprečna reprezentanca, ki ni sodila med, ne sodi med štiri najboljše. To se je videlo potem v tisti polfinalni tekmi, ko je bolj ali manj blamaža bila tisto, kar so tam pokazali, se potem pač borili za tisto tretje mesto. Ne. In zdaj mi izgubimo proti nasprotniku, ne, ki bi ga v desetih tekmah desetkrat zapored premagali. Ne, izgubimo po štirih dnevih, prostih dnevih, kar je na nek način, nekateri so rekli, ja, to je tudi malo težava, ne, preveč prostih dni na velikem tekmovanju, ampak to prava ekipa ne more vzeti za težavo. Ne. Tisto, kar je seveda bistveno je, in to sem jaz večkrat poudaril, ne, mi smo prišli na tekmo s Poljsko popolnoma nepripravljeni. Nepripravljeni telesno, nepripravljeni psihično, taktično, v vseh pogledih. Ne. In tu je ključni krivec, dajmo to povedati, strokovni štab. In selektor. To se nimamo kaj pogovarjati. Ti moraš ekipo prepraviti, ti ne moraš priti na tekmo, vse se na klop in potem reš, vse bo šlo. Ne? Vse, če pa ne bo, bo pa Luka svoje opravil, pa bomo tele Poljake že dobili. Ne? Izvoli. Ja, samo, če smemo uskočiti pred tvojim naslednjim vprašanjem, ker mislim, da smo Tamari, naši zvesti spremljaki, pravkar odgovorili, ker je jo zanimalo, kdo je po tvojem mnenju glavni krivec. In evo smo dobili. No, da razčistimo še nekaj. Ja. Krivci so seveda tudi igralci, vedno. Seveda, ne, oni seveda, so tisti, ki so ja. na parketu. Ne. Prava ekipa tudi v trenutkih, ko se zgodi nekaj takega, o čem sem zdaj govoril, še vedno zna iz sebe iztisniti seveda maksimum, pa seveda tako tekmo dobiti, še posebej ekipa, v kateri imaš tudi Luko Dončiča. Ampak ko se seveda toliko okoliščin poveže, ki se jih zgodi, se pač seveda v športu dogajajo tudi take stvari. Tako, tudi take stvari. Torej, se strinjam. Ja. Nažalost, mogoče pa naslednjič. Saj smo bili pa na svetovnem prvenstvu prejšnjič uspešni. Ne? Pa, dobro, mogoče bomo zdaj. Ena stvar, da se vrnemo nazaj k temu. Ne? Jaz sem vedno trdil, da slovenska reprezentanca, še posebej po letu 2017, ko smo postali evropski prvaki in ko je bilo jasno, da Kokoškov ne bo več selektor, potrebuje selektorja, ki je izkušen, ki je kvaliteten, ki ima karizmo in predvsem avtoriteto. Ne zato, da bo Luko Dončiča učil košarke, ampak da bo ostali del ekipe pripravil tako, da bo lahko prvič sledila Luki, da bo ekipa v trenutkih, ko morda Luka ne bo igral tako, kot smo pač navajeni in vedno pričakujemo, ker to se lahko zgodi. Lahko se poškoduje, lahko zboli, lahko ima slab dan, lahko ga tudi obramba dobro zaustavi. Moramo vedeti, da je Luki verjetno teže igrati v Evropi v FIBA-ni košarki kot v NBA. Tu so manjše igrišče, ožje igrišče, cona se lahko igra, zapira se veliko tist prostor pod košem, ni toliko prostora kot v ligi NBA in njemu je dejansko tu težje. In zato ekipa potrebuje kaj? Potrebuje tako imenovano varianto B. Ne? Za trenutke, ko Luka iz takega ali drugačnega razloga ne bo igral ali pa ne bo tako igral, kot smo navajeni, takrat mora preostanek ekipe znati seveda take tekme izvleči. In kdo je to znal? To so znali Španci. Ne? Zakaj? Zato, ker so imeli Scariola, ki je prišel na Evropsko prvenstvo z ekipo, ki je nihče ni uvrščal niti med širši krog favoritov, pa je iz tekme v tekmo ta ekipa rasla in če smo gledali tisto finalno tekmo, jaz sem jo komentiral, smo lahko videli, da je iz desetih igralcev izvlekel pravzaprav maksimum in postal potem evropski prvak. Tako in praktično tretji, četrti igralec, Hernan Gomez je potem imel svojo strelsko noč in tako. Kdo je to pričakoval, ampak to je delo prekaljenega mačka Scariola. Ne? Ja, točno tako. Ne? In kot ko imaš ti takega trenerja, ne, ki na tak način ekipo pripravi, jo motivira, iz njih izvleče maksimum, potem se ti pa zgodi tako en Gomez, ne, ki ima strelski učinek, kakršnega mogoče nikoli več ne bo imel. Ja, to je res. Zdaj v bistvu delno ste že odgovoril na naslednje vprašanje, ampak vseeno, vi ste bil na Evropskem prvenstvu, spremljal ste dogajanje, veliko se je govorilo o neprofesionalizmu, pa če bi se lahko tudi tega malo dotaknili, če ste mogoče to opazil. Jaz o tem neprofesionalizmu ne vem, ne bi govoril. Jaz sem bil v Nemčiji, jaz nisem bil razen v dvorani, pa na tekmah, pa po tekmah, pa pred tekmami jaz v kontaktu ne z igralci, ne z vodstvom in tako naprej nisem bil. Mislim, da je tako tudi prav. Tudi oni potrebujejo svoj mir, oni imajo svoj ritem, svoj način, seveda preživljanja tega časa. Tisto, kar sem jaz videl na tem evropskem prvenstvu je nekaj. Ne? Naša reprezentanca je v teh 20 dnevih, koliko je to vse skupaj trajalo,
dejansko, po mojem mnenju, premalo trenirala. Ti ne moreš priti na evropsko prvenstvo, pa med tekmami samo počivati, samo se relaksirati. Ja, to lahko počne Luka. Ja, Luka lahko to počne. To si upam trditi, Luka lahko, ker je to tak velik talent, to je tako znanje, to je toliko je on dober, da se on to lahko privošči. Preostanek ekipe temu ni sposoben slediti. Jaz sem gledal, treningi so sicer v glavnem zaprti na evropskih prvenstvih, ampak jaz, poznavajoč mnoge tam tudi ostale reprezentance selektore, sem imel pač dostop veliko krat do dvorane, da sem lahko si kak trening tudi ogledal. Resno so med tekmami na evropskem prvenstvu trenirali Španci in trenirali so recimo Turki. Ne? Dobro, aha. Turkom potem ni uspelo, ker niso imeli dovolj kvalitetne ekipe, enostavno. Ne? Ampak seveda, ekipa mora tudi na takem prvenstvu seveda trenirati. Naši so to premalo krat počeli ali pa praktično niso. To je recimo tista moja zamera, ki gre tudi spet, bom rekel, na nek način strokovnemu štabu. Ne? Jaz sem igral na evropskih prvenstvih, na svetovnih prvenstvih, pa smo imeli recimo najtežjo tekmo na prvenstvu v pretekmovanju proti Sovjetski zvezi takratni ali pa Španiji ali pa Italiji. Mi smo tekmo odigrali seveda na maksimumu, ne? Dali maksimum vse od sebe. Ne? Zdaj bi nekdo pričakoval, bomo naslednji dan ali pa naslednji dva dni, ko je prosto počivali. Ne, ni bilo pravega počitka. Naslednji dan je bil recimo en tak trening, v katerem smo se na nek način relaksirali. Če je bil še en prosti dan, smo imeli pravi košarkarski trening. Pravi trening z vsemi elementi, od kondicijskega dela do tega šuterskega, do tistega, do vsega, brez pardona, kot si rekel. Ne? In potem si ti seveda ves čas na tisti visoki tenzi in si pripravljen za naslednje tekme. Jaz mislim, da je to manjkalo tudi našim fantom. Poslušaj, se pa tiče, sinem, poslušaj. Pa mogoče še nekaj glede tega sproščanja. Ne? Yeah. Veste, ekipa potrebuje sproščanje. Ne? Zdaj nekdo reče, tudi če ekipa, igralci, kdaj pa kdaj kaj popijejo. Ne bomo rekli, da je to športno, da je to prav in tako naprej. Ampak, tudi veste, oni so ljudje. Pravi vrhunski športnik točno ve, kdaj si lahko kaj privošči, do katere mere lahko gre. Ampak tudi če se to zgodi, ne? Recimo temu sproščanje, on ve, da naslednji dan seveda sledi tekma, da sledi trening, da je pred javnostjo, da je izpostavljen in bo to seveda znal na pravilen način seveda tudi potem izpeljati. Kako na olimpijskih igrah, ne? So bili prav neki incidenta, kaj je bilo. Pa ja, so se sicer pol poleglo. Olimpijske igre so bile v redu, tu nimamo kaj, mislim, da se vsi strinjamo. Zmanjkala je verjetno desetinka sekunde. Ja, res, tam je res malenko zmanjkalo. Tudi olimpijske igre morate vedeti, da so specifične. Ne? Te so bile še posebej. Ne? V času COVID-a olimpijske igre, to pomeni, da je bila ekipa praktično, ne vem, 20 koliko dni zaprta v neke prostore tam. In, a veste, ni enostavno. Ne? 12 igralcev, pa vsi ostali zraven zdržati takole v nekih par prostorih, ne 20 dni. In tu je potrebno seveda si dati tudi duška, kdaj pa kdaj. Seveda. Ja, se je v bistvu delno povezano, tudi s tem je zelo zanimivo, kako v bistvu včasih, recimo vaša generacija, pa še kakšna potem za vami, so v bistvu igrali skozi tako, kot si rekel, na maksimum tekme in tako naprej, pa se ni poznali v bistvu, da bi bili neki utrujeni, poškodovani ekstra in tako naprej, oziroma tudi, če so bile, se mi zdi, da so nekako kar boljš prerastali te zadeve. Se mi zdi, da današnje generacije so kar več poškodovane, pa več rabijo počitka, več rabijo. Me tudi malo mogoče zanima, če mogoče vidite razlog, iz kje to izvira. No dobro, tu moramo biti pošteni pa povedati, ne, da moja generacija seveda nismo igrali toliko tekem, kot jih igrajo ti igralci danes. Ne. Zdaj, če pogledamo v NBA, vemo 82 tekem v rednem delu, če pride še do play-offa, se ta številka še toliko poveča. Če pogledamo igralce v Euroligi, ne, to je ogromno tekem, to je 34 tekem v tem prvem uvodnem, na rednem delu zdaj sedi play-off, vse te ekipe, ti igralci igrajo še domača prvenstva, ne. V primeru tule bivšega Balkana igrajo domače prvenstvo, pa še ABA ligo, tako da to je ogromna številka, ne. In to je dejansko nekaj, kar povzroča tudi neko prezasičenost pri igralcih, potrebujejo seveda tudi sprostitev, tudi utrujenost jasno in posledično seveda tudi poškodbe. Ampak dejstvo pa je seveda tudi še eno. Ne? V mojem času ne, je bila oprema proti takšni, kot jo imajo zdaj smešna. Ne? Mi smo igrali z All Star copati, ne? To je tako danes, kot bi nekomu rekel, naj boss igra. Ne? Jaz sem imel All Starke samo za tekmo, ne? Drugače sem imel neke šanhajke, ki so bile tiste, ne? Ker sem one čuval, ne? Zato, da sem jih imel na tekmi. Potem, da ne govorimo o prehrani, da ne govorimo o pripomočkih za regeneracijo, da ne govorimo, da ima vsaka ekipa 2-3 maserije, fizioterapeuta in tako naprej. Ne? Tako da, seveda, to se kompenzira na nek način. Ne? Ok, super. Zdaj me v bistvu samo še zanima, se pravi,
Verjamete, da je zadnji neuspeh zdaj tista ta prava motivacija za svetovno prvenstvo, ki prihaja? Ma seveda, jaz verjamem, da je. Ne. Sej, vsak neuspeh seveda vedno prinaša, jaz bi rekel tako, nekaj slabega pa nekaj dobrega. Ne. Če so to pravi fanti, če so pravi igravci, se bodo znali seveda, zdaj, seveda dodatno in ekstra motivirati. Ne. Zdaj, to svetovno prvenstvo je seveda spet nova priložnost ne, za slovensko košarko. Samo moramo se neče se zavedati. Ne. Ekipa iz 2017 je 6 let starejša. Ne? Luka je sicer šele 24, ne? Ja. On je, ne? Ampak ostali so pa v 30-ih in preko let. Ne? Moramo pogledati tudi letošnjo sezono, ki za nekatere nosilce iz tistega časa ni bila ravno sjajna. Ne? Blažič, recimo v Turčiji igra malo, ne? Ne igra dobro, kakorkoli obrnemo dobro, tista poškodba ga je seveda vrgla iz ritma. Ne? Mi imamo na drugi strani Prepeliča, ki igra v eni ekipi v Valenciji, kjer tudi, če si zdrav, ne igraš več kot 15 do tam 18, maksimalno 20 minut. Zaradi ne? Nabora, ja. Da, ker pač njihov trener sem videl igra recimo tekme tako, da že v prvi četrtini včasih pošli vseh 12 igralcev v igro in tako naprej. Zdaj je prišla še ta poškodba. Ne? Potem seveda imamo zdaj dilemo, ne? Na centerskem položaju. Ne? Tu smo v podobnem položaju kot Dallas. Ne? Koga pravzaprav zdaj peljati na to prvenstvo? Tudi a je Morgan mogoče boljša rešitev ne? Kot tista prejšnja in tako naprej. Ne? To so vse stvari, ki jih bojo morali na Košarkarski zvezi pa strokovni seveda štab tudi pač razrešiti. Ne? Ampak spet, to je svetovno prvenstvo, ne? To je tisto največ, kar lahko in tako da pričakujem seveda dobro pripravljeno, maksimalno motivirano reprezentanco in predvsem pričakujem seveda tudi primerno vodeno. No. Tako, no. tako. A se potem tudi rezultati pridejo. Ravno v bistvu ste se že malo dotaknil. Mene zanima v bistvu, komu bi dal prednost na centrskem v bistvu poziciji oziroma vi ste bil pobudnik naturalizacije. Pa me zanima mogoče Mike Toby ali Jordan Morgan. Moram reči, da Toby se je takrat, ko je prvič zaigral za reprezentanco, zelo izkazal. Ne? Spomnimo se, to mnenje, tako, ne? Tisti Kaunas je bil odličen ne? Kvalifikacije tudi na olimpijskih igrah, ampak zdaj pa, ko pa gledam Tobija v zadnjih dveh sezonah, pa tudi to evropsko prvenstvo, ne, ne vem, nisem popolnoma pričan, v kakšnem stanju je. Ne? Kaj in koliko lahko on dejansko zdaj ponudi tej reprezentanci? Ta naveza Dončić in Tobi je dobro funkcionirala, takrat sijajno, a lahko to še tudi na tem prvenstvu ali ne, ne. Morgan, ki je izkazal res eno tako veliko pripadnost, bi rekel, tudi tej slovenski reprezentanci, nekdo, ki je, ne vem, Američan, pa je dobil državljanstvo, pa se odzove, zavedajoč se, da bo morda igral samo ti dve kvalifikacijske tekmi, ta si zasluži seveda tudi določeno pozornost. Poleg tega ni slabo odigral. Ne. On je hiter igralec, lahko seveda v protinapadu spremlja seveda te naše igralce, v skoku je močan, majka mu mogoče malo višine. Ne. Jaz bi to odločitev prepustil tistim, ki bodo to ekipo peljali na svetovno prvenstvo. Iskreno povedano, sam pa ne vem, bi se težko odločil. No. Mogoče bi celo oba poklical na priprave, če bi želela, pa bi tam v nekem medsebojnem dvoboju po mesecu dveh se odločil, razumeš, kateri. Če smem dodati, Peter je tudi naš bivši poslanec. Politično korektno odgovor. Še gredo. Tako, to mi je še ostalo iz tistega časa. Ostalo se pa bolj ali manj pozabil. No, ampak, če sva že pri tem, ne, nisem pa pozabil tega, da smo takrat v tistem mojem času pravzaprav naredili kar precej za slovenski šport. No. Če kaj se je takrat v športu v parlamentu tudi govorilo. Absolutno. Ravno ta pobuda, ki se je prej z vprašanjem dotaknil, to je bila pobuda Petra, mislim, da je bila zelo hitro sprejeta. Ja, ja, to je bil moj zakon, pravzaprav, ki sem ga vložil ne, in dejansko je šel skozi po tej hitrem postopku in seveda nam je pripeljal seveda našega Američana, ki nam je potem... Tončka, ki je bil dejansko eden najzaslužnejših ne, za tisto zlato. Res, super. V bistvu zdaj že pri tem vprašanju smo se malo dotaknili. Nekak se mi zdi, da pri slovenski reprezentanci res manjka te vizije s centri. Pa me zanima, kako pač to vidite. Je mogoče naturalizacija ali delna rešitev ali bi bilo fajn? Seveda, naturalizacija ne more biti tista osnovna rešitev, ne? Ampak če mi nimamo ne, igralcev takega tipa, potem dejansko druge rešitve pač ni. Ne? Zdaj, mi imamo mlade igralce,
talentirane, perspektivne igralce, ampak na tem položaju centra dejansko jih nimamo. Macura je bil za mene pred leti seveda eden teh, od katerega sem pričakoval, da se bo razvil, seveda v igralca, na katerega bomo lahko računali, ki bo morda celo nosilec reprezentance v naslednjih letih še posebej, ne, je za takega mladega igralca centra, oziroma on je lahko krilni center, on je lahko na štirici in petici igra po mojem mnenju Macura, če ima ob sebi Luko Dončiča, ne, ampak očitno se pri njemu ta razvoj nekje ustavil, te poškodbe so naredile svoje, tudi kdaj pa kdaj nesrečna izbira ekipe, v katerih je igral, pa potem ni dobil priložnost in tako naprej. Drugače pa seveda, jaz zdaj pri teh mladih imamo Cijanija, ki spet ni klasični center, ampak je dovolj visok, ampak seveda on je še izrazito še mlad, ne, še neizkušen, tako da v tem trenutku je to problem seveda slovenske košarke. Seveda, seveda, res je. Mogoče potem res posežemo še po kakšnem tujcu. zdaj v bistvu mene še zanima, recimo, če bi bil mogoče Jaka Lakovič, vsi vemo, da je super, super košarkaš in tako naprej, da bi bil mogoče prava rešitev na čelu reprezentance. Mene Jaka preseneča, moram reči, ko se je odločil za trenerski posel. Jaz sem imel tak občutek, da je Jaka pretih, da je da premiren, da ni človek, ki bi mogoče znal spostaviti tisto potrebno avtoriteto, ki jo kot trener ali pa selektor moraš imeti. Ampak Jaka je, mislim, da dokazal ravno nasprotno. Ne? Mislim, da je zdaj podpisal tudi novo pogodbo. Torej, če si ti trener v Španiji, seveda ekipe, to pomeni, da si dober. Ne? Jaz Jako Lakoviča definitivno vidim v perspektivi kot nekoga, ki bi to slovensko reprezentanco absolutno lahko prevzel. Seveda je tu ena težava, ne se vemo, treneri v španskih ekipah ne morejo biti selektori. Tu je pa seveda tisti naslednji problem. Ne? Jaka, če se bo tako razvijal, kot se razvija, bo seveda imel tudi svojo ceno. Ne? In da bi ti nekoga iz klubske košarke potegnil, da bo samo selektor, moraš pa to pošteno plačati. Ne? In tu spet pridemo do naslednjega problema, ali smo mi to v Sloveniji sposobni. Tako da to je en tak, ja, kar začaran krok, ne, o katerem krok, si mi že dolgo časa vrtimo. Se strinjam. Mogoče nam pa rata. Definitivno, jaz se strinjam, da mislim, že kot košarkaš je bil super in tudi zdaj, kaj prevzel, je res profesionalc. Tako da, ja, do konca profesionalc, res. Poleg tega Jaka je tudi kot človek, dobro. On je prava oseba. Njena zadnji nekdo, ki je skoraj da poginil tam igrajoč za slovensko reprezentanco, si definitivno zasluži zaupanje. Res je. Jale nacionale smo ga klicali včasih. Točno. Se odpravljate na turnir v Malago? Ne. Jaz sem v tem trenutku ne komentiram več. Pogodba z A-kanalom Pop TV-em se je iztekla, tudi Pop TV A kanal nima več pravic nobenega od teh velikih tekmovanj. Jaz sem takrat, ko smo delali evropsko, jaz sem takrat celo bil prepričan, da tudi svetovno prvenstvo je še naše, da tako rečem, in da ga bom delal, ampak zdaj je seveda tako, da temu ni tako. Meni je osebno malo žal, ne, zato ker, kaj, zaključen del svetovnega prvenstva bo kje, na Filipinih v Manili, ne, tam sem jaz pred 45 leti osvojil zlato medaljo in sem si rekel takole, ma, če že moram končati, bi bilo idealno, da tam končam, tako, pa rečem, hvala lepa, drage davke in gledalci, to je to, dovolj ste me imeli, dovolj me imate, jaz zaključujem in grem v penzijo, ampak dobro, zaenkrat nič ne kaže, da bi se to zgodilo. Če smem povezati, sploh nisem pomislil na to, ampak dejansko, če upišemo v Google Peter Vilfan in damo slike, tista famozna slika iz aviona, ko držite kot najmlajši član reprezentance, najmlajši. Pokal, ja, dejansko bi šlo to skozi. Če bi, recimo, mi prišli do kakšne kolajne, kakoli, da napovedujemo preveč. To bi bilo specialno. Ja, naj povem nekaj, ne, tisti pokal, ne, in to je bilo veliko presenečenje takrat v celotni Jugoslaviji. Ne. Jaz sem kot najmlajši, ko smo dobili pokal v tisti noči, ne, po tistem slavju, celo nočnem in tako naprej, potem smo bili še mi, potem smo naslednji dan leteli za Bangkok, v Bangkoku prespali, pa šele potem nadaljevali nazaj v Jugoslavijo do Beograda, sem bil zadolžen za čuvanje tega pokala. Ne. Jaz vam zdaj povem, da nisem spal, ne. Jaz nisem spal, ker sem vedel,
kakšni so ti elefanti tam, da, da na vsak način mi ga bodo poskušali izmakniti, ga skriti in, in me spraviti v neko nelagodno situacijo. Jaz sem dejansko celo noč tist pokal imel tam na, na tisti nočni omarsi v sobi. Radovanovič je bil moj cimer, še njega sem se moral paziti, ne, ker je on tudi bil en tisti. In tu ni bilo praktično nič spanja, no, ena roka je bila skozi tu gor. In pa te, ko smo prišli v Beograd, končno po vseh tistih peripetijah, to je trajalo ne vem kako dolgo, da smo prišli do tja, nas je tam čakalo na tisoče in tisoče ljudi, ki so kar udrli na, na, na pisto. To se je prvi zgodilo, da jih varnostniki niso mogli zadržati in ko je avion prihajal na tisto svoje mesto, so že ljudje bili okoli. In zdaj so se tiste stopnice spustile, jaz pokal nesem Čosiču, ne, in kapetan Čosič, ne, seveda, pa Kičanovič, pa Dalipagič, pa Delibašič, pa vsi ti, ki so bili tam, in on me pogleda, Slavnič reče, kaj mali, ne, kaj delaš? Jaz sem rekel, pokal, pa ti si ga je rekel noso, od tam ti ga boš nesel ven. In jaz, ko sem prišel ven, mislim, da je bil, zdaj pa ne vem, je bil Mladen Delić ali je bil Stojaković, to so bili tisti znameniti novinari, komentatori v takratni Jugoslaviji, je rekel, no in zdaj pričakujemo, mislim, da je bilo nekaj takega, seveda kapitena Krešimira Čosića, a ne, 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 a to je Vilfan za pokala, je rekel, ne. In potem sem jaz prišel ven prvi, ne, to je bilo za celo jugo takrat total, rekel, presenečeni, ne. Ampak to seveda, veste, kaže tudi na nekaj, ne, na eno veliko spoštovanje tiste celotne ekipe dvanajsterice. Ne? Tudi najmlajšega dejansko spoštujejo. Ne? Tudi tebe imajo seveda za sebi na nek način enako vreden del ekipe. In to je seveda vzdušje, kakršnega tudi rabiš, da lahko potem dosežeš tak rezultat. Tako. Kako ste bili pa stari takrat? Jaz sem bil takrat star 20 let. 19. Let, 20. let, 20 let. No. Najmlajši pa sem bil. Pa taka imena okoli vse. In ja, seveda, okoli mene pa taka imena, vse pravim. Ne? Jaz sem takrat še torbe nosil in vse ostalo, ne, kot najmlajši. Ne? Ampak so mi pa potem seveda na nek način vrnili s to gesto vse. Zelo lepa gesta, res. Ja, ja, nič, vse je, mislim, da bi še lahko govorili o reprezentanciji na veliko, ampak imamo v svojih vrstah Žana Luko, tako. Našega, mislim, da največjega pobudnika tega le pogovora in nasploh, pa dajmo ja. Žan Luki ja. Priložnost. Zdaj, on pa ima drugačno vprašanje. Ja, tako, zdaj pa, tako. Če se malo anekdot dotaknemo, vi ste kar dvakrat igrali proti Michael Jordanu, a ne? Zdaj, enkrat je bil on še na koledžu, na North Carolina, če se ne motam, ja. Ne? Tako. Ja, to... Tako, to je bilo v Chapel Hillu, okay. Severna Karolina. On je bil takrat freshman, prvo leto je bil tam, ampak takrat, ko smo mi, seveda, mi smo na teh turnejah igrali reprezentance Jugoslavije proti 10-15 najbolje postavljenim univerzitetnim ekipam pred začetkom sezone. Oni so takrat lahko igrali dve mednarodni tekmi in teh 10-12 tudi 15 tekem smo igrali v 20 dnevih, to je bil zgoščen ritem strašno, so se oni ponavadi zbrali te najboljši Jugoslavijo, zato ker mi smo bili evropski prvaki, olimpijski prvaki in podobno in seveda to je bil za njih en tak poseben test. No in takrat so že vsi govorili, danes boste igrali proti ekipi, v kateri je en igralec, ki bo super zvezda, največja zvezda in tako naprej, ne? Proti Michaelu Jordanu. Ne? In zgodba je taka, ne? Bogdan Tanjević je bil takrat selektor in on je meni rekel, mali, ti boš pokrival Jordana in da ne vidi, mi je rekel, da eno žogo dobi. Michael Jordan. Michael Jordan. Eno žogo, ene žogo je rekel, da ne dobi, to ti je naloga in neću da vidim in konec, razumem. Ok, mi začnemo tekmo šest, mislim, da v sedmi minuti, res, dejansko ni dobil žoge, ni dal koša nič, ampak tam v enem trenutku me je odpeljal ven stran od koša in mi je utekel za hrbet. Jaz sem se obrnil, vračal sem se, žoga me je tak malo plazila tule odzade, ki mu je bek podal, jo je sprejel in jo je zabil. Ne? Ampak ok, ne? Kaj se je zdaj zgodilo? Time out, Tanjević vzame, nadrl me je, ko ne vem, kako razumeš, ne, kaj sem ti rekel, kako moraš tam sedi, razumeš. Ne, in jaz sem se moral na klopu sedi, zato ker mi je Jordan dal v sedmi minuti prvi koš. Ne. Druga tekma je bila pa v Zadru. Ne, v Zadru, takrat so v Jugoslaviji gostovale take mešane študentske ekipe ne, na teh turnejah po Evropi ne, in jasno, prišli so tudi Jugoslavijo, ker se vemo, takrat se je tam igrala najboljša košarka. No in tisto tekmo v Zadru smo sicer izgubili za točko, sem bil pa jaz najboljši strelec. Jaz sem dal 26 točk takrat, Jordan jih mislim dal 15, koš nam je pa dal Paxson. Ne. V zadnji sekundi preko mene dobro sem odigral obrambi, korektno bil na šutu, vse ampak je z nekim visokim lokom zadel in smo izgubili. Ne. Tako da ja, imel sem to čas, da sem dvakrat igral proti njemu. Uprosti, sekunda. Zdaj vemo, zakaj je Joe Paxson potem dobil zaupanje Jordan tam v finalu. Ja, ne, ker je ja, enkrat prižil preko Vilfana. Se opravičujem. Ti zdaj, si imel še bolj podrobno vprašanje. Še tako, če ste igrali proti North Carolina College, a ne, pa ste verjetno tudi igrali proti Jamesu Worthyju. Takrat je bil v ekipi tudi James Worthy. No in...
tisto, kar se je pa tam zgodilo, je, bilo pa, je bil pa šok pravzaprav za vse Američane. Dali Pagić je namreč na tisti tekmi dosegel 45 točk. Dali Pagić je dosegel 45 točk in Bill Walk, ki je bil takrat predsednik te amaterske košarkarske organizacije v Združenih državah Amerike, je na tistem zaključku, na nekem banketu rekel, da se je v Chapel Hillu zgodilo nekaj, kar se ni nikoli prej, da tam nihče ni dal več kot 40 točk menda do tistega časa, Dali Pagić jih je dal 45. James Ward je bil tisti, ki ga je pokrival. Spomnim se, takole imam pred sabo, pred očmi, en detalj. Sedel sem na klopi, potem, ker nisem seveda pustil Jordana brez koša. in takole, na naši strani smo bili v napadu, Dali Pagić je dobil žogo na krilu. Dali Pagić je bil igralec, ki je imel izjemen skok. Mislim, da je imel 110 odriva. Ne? Ni ga bilo v Evropi po svetu, malo jih je bilo, ki je imel tako odriv. Mimo grede za njega je Slavnič rekel, Praja, ti si bil imenovan za najboljšega igralca v Evropi. Ne? Pa znaš samo enkrat žogo udariti ob tlače. Bi znal dvakrat bi bil najboljši. NBA. Mislim, to so bile tele šale. No in Dali Pagić se dvigne v ta njegov skok šut, skok met, se dvigne, Worthy gre z njim v zrak. Dejansko, ne, James Worthy je bil višji od njega in vse. Ona dva gre sta takole na vzgor. Zdelo se mi je, da sem videl prav tak en nasmeh pri Worthy. Kaj pa si tale zdaj tu domišlja? Ja, v enem trenutku, ko sta bila v zraku, se je ta izraz na njegovem obrazu spremenil kar naenkrat tu eno presenečenje in šok, ker Worthy je začel počasi les nazaj doli in v tistem trenutku je Dali Pagić seveda ga spustil, zadev in to je bil cela dvorana, mislim, da je seveda ustala in ploskala in so bili tudi vsi navdušeni. Gre za lekocine po koncu. To so neprecenljive stvari, ki jih danes tukaj poslušamo. Zgodaj. Šita, ne. Okej. Okay. Ja, glej, če dodam, ne, to so bili genialci. No. Ja. Tile, moji soigralci bivši, ne, to so bili neverjetni. Ne. Jaz si ogromno čas res štejem, ne, da sem bil zraven. Ne, a viš, ne. Nekateri pravijo, da je bila tudi to malo moja nesreča, ker bi drugače dobil veliko več priložnosti, kot sem je, ampak jaz to ne jemljem tako. Ne. Jaz sem čisto zadovoljen s tem. In s temi zgodbami, ki so mi ostali. To je vedno ta dvorezen meč, ker v bistvu lahko si obkrožen z zelo dobrimi, pa potem mogoče sam ne pride to, kdo izraza ali pa je pač vse skupaj super, pa ja, vsi potegnejo tako najboljše. Tako pač je, tako, sej, nimaš tako. Kaj, to je življenje. Ste pa tudi že v nekaj parih intervjujih povedali tudi, da ste imeli neko anekdoto, da nimate slike z Michaelom Jordanom. Joj, ne, to je pa, to je pa zgodba, ja, zanimiva, ne, po tej tekmi v Chapel Hillu, ne, ker so bili vsi navdušeni nad tem, ne, je po koncu tekme, ne, po koncu tekme, takole je bilo, ne, po koncu tekme bi naj sledilo tam eno slikanje in to, ne, in v enem trenutku jaz stojim tam na sredini igrišča z Jordanom, ne, in pride en fotograf, da bi sliko in zdaj Slavnič uleti, ne, zdaj, morate vedeti, ne, Slavnič je bil nekaj posebnega, ne, to je norc po domače povedano, ne, ampak izvrsten igralec vse, ampak nemogoč na igrišču, izven igrišča, ne, v bistvu to si moral imeti tako kot v vesternih, ne, si moral sedeti vedno s hrbtom proti steni, ker če ne se ti je nekaj zgodilo, ne. Veš, in on uleti, kaj delaš, mali? Ne, jaz sem bil vedno mali tam, ne, kaj delaš, mali? Ne vem, rekel, da se slikava. Pravi on, pa jel te molijo? Ne, a te je on prosil, da se slikaš? Rekel, pa ni, ne. Beži, rekel, v slačionicu, razumeš, taj ima ti da se slikaš, pa ti si bolji od njega, je rekel. In ja sam se obrnul in sam šel v slačionicu in danes nimam na Facebooku da je te slike. Ima pešter slike z Jordanom. Mogoče bo pa slišal tale podcast. No, mimo grede, lani, ko je bil Jordan na Hvaru, ne, sve sem objavil na Facebooku, je moja hčera bila zraven, razumeš, ja. V iste restauraciji so bili tam na terasi na večeri, ne, pa se mi je rekel, ki mi je javljala, ej, jaz sem pa tu z Jordanom, sem rekel, pa dej, idi do njega, pa se slikaj, pa reč mu, ne, da smo, pa ne, more bi, rekel, si ni šla, ampak je bila zraven, so se tam več bili v bližini, ne. Ja, kot že omenjeno, ste tudi človek velikih anekdot, pa zdaj s tem pokojnim Bobanom Petrovičem ste bili zelo bliz, ste tudi z njim igrali tako ena na ena, pa že vemo mogoče, kaj je pol sledil takrat, če je mogoče kakšna druga anekdota tudi, kaj niste pojeli še. Tisto poznamo. Ne, tisto poznate, tista ja. Je toliko znana, ne, da v bistvu ne, ni treba več veliko govoriti. Mimo grede še danes, ko pridemo v Beograd, ne, ja. Kadarkoli pridemo v Beograd, morate vedeti nekaj, ko si enkrat igral za jugoslovansko reprezentanco, še posebej, če si pa igral za Partizan ali pa za Zvezdo, ne, potem, ko prideš v Beograd,
te ne pozabijo. No. Jaz še dan danes, ko pridem na kako tekmo ali pa karkoli dogodek, me vedno vabijo na različne televizije, intervjuje in tako naprej. In dejansko vedno poteka takole. Ne. Pogovarjamo se tako kot mi, potem pa tak mogoče ne 5 sekund malo ali pa par sekund tišine, pa pa jaz rečem, ajde, ajde, pitajte. Ne. A dobro je rekel, a lahko se, veda lahko rekel. Ne, in potem jaz razložim takole. No, s Bobanom, kakje posebne zgodbe zdaj v tem trenutku se ne bi, se niti ne spomnim, ampak Boban je bil en izjemen človek, no. Odličen košarkar, izjemen človek, moj velik prijatelj, skupaj sva igrala tudi eno sezono v Olimpiji, nažalost je Boban umrl, ne, nažalost se mu je to zgodilo v Južnji Afriki v prometni nesreči, ne, tako da Bobana ni več med nami, ampak dejansko, moram reči, da sem bil zelo, zelo in žalosten in prezadet, ko sem slišal to novico. Kaj ti ne srečaš vedno nekoga, ki ti je nasprotnik, pa prijatelj ob enem, pa imaš občutek, da ga lahko 24 ur na dan pokličeš kamorkoli bo v svetu in bo prišel, če ga boš potreboval. No, takšne osebe je fajn imeti zraven sebe. Če sme malo skočiti, jaz imam neko anekdoto s tabo in to iz košarkarskega tabora v Strunjanu. Moram reči, ena izmed najlepših izkušenj, najlepših spominov mojega otroštva in če bi le lahko, bi priporočal vsem staršem, ki to poslušajo, da svojim otrokom to privoščijo. V Strunjanu je tam ena telovadnica, verjetno še vedno. Telovadnica je postavljena tako, da na vrhu je en hodnik, kjer lahko gledamo dol na telovadnico. Praktično balkon, ja, pa hodnik cel, ja. Tam sem jaz spremljal Petra Vilfana kot boga, ki je metal iz tega hodnika na nek način trojke, ampak dol. Dol v dvorano, ja. To so žoge letele kot tečejo kaplje iz vodovoda, skozi obroč. A si kdaj preštel, koliko krat je šlo ja, to? Ja, ja. Vsako leto sem potem poskušal postaviti nov rekord. Rekord je, zdaj pa res ni izmišljeno, 68 zapored iz tega balkona. V zadnjih letih lani sem 26, zdaj ne pridem več niti blizu, a tako da sem malo bolj skromen. No. 68 krat. Zdaj se pa predstavljate, te žoge so... Ko gledamo te NBA treninge, imamo spodaj človeka, pa še enega, če se žoga odbija malo stran in potem to grejo. Peter je moral na te žoge malo čakati. Mi mogli gor metati te žoge. In potem so šle te žoge. No, hvala za ta spomin, lep. Absolutno. Tole bo ostalo v meni še nekaj časa, ker tole... Ne vem, če je kdo posnel, ampak v mojem spominu je tole posneto za vse večne čase. Moram ti reči, da veliko teh, ki so bili v tem mojem našem taboru, ne, mimo grede 30. obletnico imamo letos. Jaz sem šel tja kot mladenič, pravim, ne, evo, še vedno sem tam in vedno pravim, da bom tako dolgo, dokor bom lahko, ko pa ne mogo več, bom pa v vozičku, pa bom še vedno šibal tam okoli. Na igrišči pa spremljal, kaj se dogaja. Ne. Ampak veliko fantov je ne, in deklet, ki se tega, kar si ti zdaj povedal, spominja. In jih takole srečam po celi Sloveniji in ko se začnemo pogovarjati, skoraj vedno pridemo še na to. No, evo. Se pravi, kdo je bil pa še gost vašega tabora? Velika imena so bile verjetno. Ja, pri nas je bil Beno Udrih, recimo je bil pa Boštjan Nahbar, sta bila 5 let zapored. Beno Udrih je bil do svojega napolnjenega 15. leta, prijavljen tudi v 6. tabor in to po 2 izmeni, on je bil po 14 dni in je prišel povedati, da pa ga letos ne bo, tisto leto ne bo, zakaj? Zato, ker ga je takrat Zrinski že vzel v člansko ekipo povzal. Ne? In potem se je pač začela Benotova karijera tako naprej. Ne? Za šolo našo igral pa so bili tudi Sani Bečirovič ne? In morate vedeti, tudi Saša Vujačič je igral za mojo košarkovsko šolo, ker mi smo v tistih uvodnih letih igrali tudi na mednarodnih turnirjih šolo, potovali okoli in tako. No in bil je seveda tudi Luka Dončić, eno leto. Luka, takrat na mini basketu, vse to sliko smo zdaj končno našli, eno sliko. Veste, v tistem času je bilo drugače, ne? Ni bilo interneta, ni bilo slike, delale so se slike. Ne? Zdaj, Luka je bil pač eden od tistih fantov takrat, ne? Na nek način ni izstopal kaj posebej, razen tega, da je na tistem mini igrišču, ne? Kaj imamo mini basket, včasih vrgo tudi z polovice. No? No, to je že takrat imela, veš. Tako da ja, tudi na to smo seveda zelo ponosni, da so bili tudi taki fantje in dekleta seveda pri nas. Ampak seveda najbolj sem pa ponosen na to, da je številka zdaj v teh 30 letih prišla tam nekje med 7 in 8 tisoč udeležencev. Ne? To pa je nekaj posebnega. No? Zelo, zelo. Neverjetno. Grega, imaš ti še kaj? A smo že tako daleč?
Imate tudi neko zanimivo povezavo z Magnifikom, a ne? Če zdaj malo stirimo. Seveda, jaz ga Robi kličem sicer. Ne? On je brataranec od moje žene. Ne? Moj tasti, njegova mama, sta brat in sestra. Moj tasti sicer že pokojni. Imam eno anekdoto tudi z Magnifikom. Radi slišimo. Ne? Ko sem jaz prišel v Ljubljano 79. leta v Olimpijo ne? In potem naslednja leta, seveda sem imel stanovanje tule, dokaj veliko v Ljubljani. Ne? In Robi je potem vedel, da mi dva veliko, pač veliko potujem, veliko sem odsoten. Valerija, žena moja takrat, ni bila ponavadi v Ljubljani, ampak je šla na Ptuj k svojim in tako naprej. In je stanovanje prazno. Ne? In potem je prišel k meni in je rekel, poslušaj, a bi ti dal meni ključ od stanovanja? Ne? Sem rekel, zakaj pa bi rabil ti Robi ključ? In sedaj njegova mama pa oče sta šla zjutraj vedno v kosezah stanova, ne? Še vedno. Sta šla vedno zjutraj v službo, prišla še le ob 4. Popoldne. Ne, veš kaj, tam bi imel mir, bi se lahko učil. Ne? Sem rekel, Robi, dobiš ključ, ne? Ampak bolj malo so se učili v tem mojem stanovanju od takrat. No, evo. To, no, pa smo dobili še eno anekdoto več. Ja. Lahko bi še govorili po moje s Petrom na ure, ampak nam časa že malenkost primankuje, ampak vseeno bom pa še vprašal nekaj vprašanj, ki pa zahteva mogoče malo krajše odgovore. Teoretično, če se malo navežem, imamo finale svetovnega prvenstva, pa spet teoretično, ker Poljske letos ne bo zraven, ampak vemo, zakaj sprašujem, dobro. Je v finalu imeli Poljsko ali Američane? Američane vedno. Američane vedno. Drzno, nikoli strašno. Michael Jordan ali Kobe Bryant? Michael, kar se mene tiče, vedno in samo Michael. Pa lahko mogoče naslednjo ti postaviš. Ja, mislim, da je mogoče še mal težja. Kukoč ali Petrovič? Ta je težka. Ta je težka. Igral sem proti obema, s Petrovičem skupaj tudi v jugoslovanski reprezentanci. Petrovič na žalost ni imel priložnosti v tistem času, da bi se razvil tako, kot se je Kukoč. Petrovič je v bistvu bil eden tistih, ki so takrat lomili na nek način Američane svojim dokazovanjem, da lahko tam igrajo. Mi vemo, da dve leti mu niso pustili igrati, mu praktično niso dali priložnosti, potem je odšel, mislim, da v New Jersey pa je poprečje dvignil čez 20 točk in tako naprej, medtem ko je bila situacija s Kukočem drugačna. Ne bi se odločil ne za enega, ne za drugega, obasta pravzaprav velikana, seveda, in evropske in svetovne košarke. Gianluca. Pivo ali vino? V bistvu pivo, ampak moram povedati takole, pivo v letnem času, ko je vroče. Po zimi redko, ajde ob kaki pici, pa to seveda spijem tudi pivo. A še kaj tako? Jaz bom še eno takšno malo vprašanje imel. Ste mogoče kdaj kaj osvojili, pa ste si mislili, da vam to ne bo uspelo? Je Peter tudi takšen človek? Ja, mislim, kaj ne rečem, ne? Jaz sem človek, ki se vedno postavlja visoke cilje, ne? Človek, ki mu nekih želja nikoli ne zmanjka. Meni pri mojih zdajšnjih letih, verjamte mi, jaz imam še toliko idej, toliko enih želja, toliko ciljev, ki jih želim doseči in seveda, kakšni se ti uresničijo, kakšni ne, ampak če jih imaš veliko, potem je nekoliko lažje. Tako. Jaz bi želel in res si želim slišati na pozitivno noto tale odgovor, ker se moram dotakniti, ker ste v bližnji preteklosti ste imeli težave z zdravjem, pa lahko rečemo, da je zdaj tole preteklost. Takole bom rekel, ni nobena skrivnost. Ne. Jaz sem takrat tudi potem zelo hitro javno to povedal. Zakaj? Zato, ker se mi je začelo dogajati, da so se me ljudje začeli izogibati. Predstavljajte si me z 11-12 kilogrami manj, kot jih imam sedaj. Zagotovo nisem zgledal ravno super. In potem sem ugotovil, da je bolje, da jaz to javno povem, kaj se dogaja. Ne. Šlo je za bolezen, ki je ena sreča v nesreči je bila ta, da so rekli, da je ozdravljiva. Jaz bi rekel takole, ne bom rekel, trdil, da sem ozdravljen, definitivno pa to bolezen imam pod nadzorom in jo kontroliram. In skupaj seveda z zdravniki in z vsemi ostalimi verjamem, da bo še dolgo tako. No, super. Evo, to je tista. Mene še nekaj zanima. Da seveda. Zdaj, če se malo ne dotaknemo več tega, me sam zanima tako za naše mlade nadobužneže, kakor sem jaz, recimo. Ja. Me zanima, kako zdaj ratat športni komentator? Mislim, kako bi lahko to? Če sem iskren, mislim, da je zdaj to veliko lažje, kot je bilo včasih. Ne? Prvič morate vedeti, zdaj je veliko več televizij, športnih prenosov je nešteto, ogromno, ne, da jih pravzaprav ne mogoče skoraj da slediti. V mojem času, veste, je bilo tako.
Športniki smo bili za to, da igramo, da dajemo koše, da dajemo gole, da, da tečemo dobro, skačemo, smučamo, potem pa naj bomo v glavnem bolj ali manj tiho. Jaz seveda nikoli nisem bil, jaz sem si silno želel postati komentator, bom povedal, kdaj se je to zgodilo, ko sem bil na prvi turneji z reprezentanco Jugoslavije v Ameriki, ne? To so bila tam 70 leta, in takrat seveda v Jugoslaviji, seveda televizija, vse veste, bilo je nekaj programov in to je to. Ne? Tam smo mi, tam, veste, kaj smo mi tam počeli? Mi smo trenirali, pa igrali tekme, pa po noči gledali televizijo. Seveda predvsem športne prenose. In kaj sem tam ugotovil, da dejansko predvsem košarko, seveda pa tudi ostali športi v Ameriki, kaj se imaš nekega osnovnega novinarja, komentatorja in potem imaš so komentatorje, ne? Bivše igralce, strokovnjake in tako naprej. In jaz sem sebe v trenutku videl v tej vlogi in potem je leta 91 na koncu koncev to tudi uspelo, da sem lahko začel s tem delom. Rekaš to, nekaj ikoničnih je bilo, kar ste vi komentirali, sploh tako, kar še ni Eurobasket, pa to, kar smo usvojili takrat. To sem zazmeren zapolnil, tako ta, ta vaš govor, pa ta, ta glas. Ja, tako da, ja, glej, veš, kaj ti bom povedal? Moraš si to zelo želeti, moraš narediti vse, kar lahko, da se ti bo to tudi zgodilo in moraš v tem uživati. Moraš to imeti rad. To so štiri, najmanj štiri stvari, ki so, ki so potrebne, da bi v tem poslu, prav tako kot v katerem koli drugem, bil, bil uspešen. Ne? Tako, pa smo dobili še en življenjski nasvet za na konec. Tako, Peter, še enkrat, najlepša hvala, izjemno čast nam je bilo, da smo te lahko imeli za vodne goste. Naj povem, da sem užival bolj. Vedel sem, da bo dobro, pa da, mi bo, da bom užival, ampak sem bolj, kot sem mislil. To še, še kompliment to to. Za povrhu, res tako, hvala, stokrat hvala. Mislim, da je Peter dal še dobro povabilo za vse, da si lahko tole preposlušajo na podcastih ali pa na kanalu Gregsport na YouTubeu. Hvala, da nas spremljate, naročite se naš kanal za podobne vsebine, da povabimo še kakšnega gosta za enkrat, pa to je to z naše strani. Hvala Žan Luka, hvala Blaž, hvala Jure, hvala Peter.